Richard. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Moja nocojšnja gostja je Svetlana Makarovič. Pozdravljena. Zdravo. Zdaj pa začniva z stereotipi. O vas se pravzaprav si ljudje so si samo zapomnili eno sitno žensko. Kakšno? Sitno. Sitno? Sitno, ja. Ki nič ni všeč. A vam paše živeti v taki podobi, ker pravzaprav... Ma kam me briga? Tisti, je pa kam me briga? Tisti, ki vas pa poznajo dobro, pa vejo, da ste zelo, zelo prijazna gospa in tudi to, kar ste si... Ja, kakor včasih. Kakor ste si kakor zdaj zaželili. Kakor za koga, kakor za koga. Tako, kolikor si kdo se služi. Ja, jaz sem mačka. A, to. Jaz sem mačka, jaz sem mehka, dam pa tudi ven kremple, kadar je potrebno. Svetlana, omehča, razneži vas pa ena... fina ciganska glasba, to pa je. Kot ste zdaj oče in sin Kontrec to pa je. Prikazala. Ja, to je to. In mene bega to, poezija vaša, razen otroške, ki pa tudi vmes pokaže ene zlobne like in tako naprej, ni nežna, ni prijazna. Je, kako bi rekel? Kako, tako nasploh, ali kaj? Trpeča. Ja, čakajte malo. Vsaka umetnina korenini v bolečini, to ogromno ljudi, tega pač ne razume. Nikoli umetnina ne nastane iz razposajenosti, iz zadovoljstva, mirnega življenja. Ne more, nima korenin. Vsaka umetnina ima korenine v žalosti, v bridkosti, v razočaranju, v ogorčenju. Tako pač je. To je cena, ki jo umetnik mora plačati, če je umetnik. Svetlana, ampak vi ste toliko stvari napisali. Da... Jaz sem že dolgo na svetu. Ja ne, ampak zelo dosti ste morali tudi trpeti. Ja, se je treba. Biti ogorčeni, biti... Ja, kdo pa ne trpi? Samo idioti ne trpijo. Da, ali priznate, da nadpovprečno trpite? Ne. Niti ne. Kolikor je potrebno za mojo umetnost, ja. Toliko sem pretrpela, pa malo še bom, no. Na zelo dosti področjih delujete. Vi niste samo pesnica. Vi ste pisateljica, blogerka, šansonjerka, komponistka, lutke ste oblikovali, spravo tudi likovnica. Ja, tukaj sem bolj nerodna. No. Ja, nerodna likovnica. Ja, na koncu so lutke bile
za ponuditi? Ja, jaz sem jih skicirala, ne znam jih pa narediti. Aha. Veste, kako morajo izgledati? Kako morajo izgledati, ampak kako bo to funkcioniralo, kako bo kdo dvignil roke, obrnil glavo. To je pa že tehnika, tukaj sem pa jaz popoln butl. Uh-huh. Ker se zadeva tehničnih stvari, jaz nimam pojma. Jaz nisem bila nikoli se sposobna naučiti voziti avto, nemogoče. Za konvencionalni intervju je bi bilo nespodobno, ja, da bi vam jaz zdaj dal roko, ker se tehničnih sposobnosti tiče, čeprav avto znam voziti. Ja, ja, ne bog ve, to ampak... sem videla, da znate, ja. jaz pa znam sedeti zraven. No. Ja, fajn, se je tudi zelo prijetno. Naučila sem se šivati na šivalni stroj, naučila sem se igrati klavir, harmoniko, to pa tudi vse. So pa področja, kjer sem pa popoln butl. Recimo šport. So pa eni, ki so vrhunski v tem. Nimam pojma, ne? O športu nimam pojma, da šport me ne zanima. Ne? Pravi, eni so pa, ki so pa pač tam dobri. Ja, tak se gledam svet... recimo umetnostno drsanje, ker me zanima, ko prepoznam umetnika. Prepoznam ga. Aha. Prepoznam nekoga, ki je pa samo tehnično briljanten, pa ni umetnik. To, kako kretne telesna govorica, izraz obraza, to pove ogromno. Drugo je pa samo tehnika. Ampak Svetlana, če se tako postaviš, kot ste se vi postavili, kot umetniška duša, kot poetesa, je naporno živeti v tem svetu, a ni? Naporno. Seveda je naporno. Malo je ljudi, ki se na to znajo primerno odzvati. Ja, kaj pa se jim, kako je z drugimi? Jaz imam dost težav sama s seboj, ker se moram vsakič znova sproti vzgojiti, vsak dan. Resnično, vi ste že od otroštva ven ste bili malo drugačni, malo ste kontrirali. Ja, sem dost časa sem bila zelo plašen otrok in zato so me preganjali. Potem sem se pa naučila pretepati. Še zdaj kdaj zamahnem, če je potrebno. Tudi. Ja, mahnem, ja. Ja. V otroštvu pa prav? Ja, dolg časa se nisem upala upreti in potem so me pač pretepali, ker ko se jata spravi na najšibkejšega, ne, pač zdaj sta dve možnosti, ali ta najšibkejši vrabček se potuhne pa čaka, da bo konc, ali pa da ga bojo ubil, ali pa se naščeperi, pa se zažene proti njim. In to sem nekako instinktivno pogruntala, da se je treba zaleteti proti sovražniku in da ta roka, ki je nežna roka, ki igra klavir, ki zna božat muce. Ta roka mora se stisniti v pest in tudi zamahniti. Upriti se torej. Ne metaforično, ampak zares. To je zares, ampak tudi ja, zares. Metaforično ste se tudi veliko krat v življenju upirali, udarili s pestjo. Ja. Glejte, kaj je zame rdeča zvezda? Ogromno ljudi nima pojma, zakaj jaz nosim rdečo zvezdo in to ravno zdaj, v teh časih. V teh časih je treba nositi rdečo zvezdo. V teh časih mora to pomeniti simbol proti vsem vrstom fašizma, ki v falangah prihajajo tudi v Slovenijo. To je smrt fašizmu, smrt rasizmu, šovinizmu, smrt klerofašizmu. To je to. Veliko, to nima nobene zveze. Svetlana, veliko večjih zadeva to, kot si nekateri mislijo, pač zdaj odnos partizani, ne partizani. Veliko ja, več se jih vsonot. Seveda, tukaj je veliko. To je zelo močen simbol. Je pa tudi to. Ko se je začel pojavljati križ povsod, na vsaki krtini imaš katoliško cerkev.
evangeličanske ne, katoliško pa ja. Na vsaki kartini je križ, na vsakem hribu je križ. Križ je tudi simbol, totalitarni simbol, neštetokrat zlorabljen, zdaj in prej in v prihodnje. Rdeča zvezda je tudi simbol, ki je bil neštetokrat zlorabljen, tudi v Jugoslaviji, ki neštetokrat spet bo zlorabljen. Ampak zame je to simbol, ki pomeni prvič delu čast in oblast in drugič svobodo vsakomur. In zato jaz na svojih recitalih, preden odpojem ta svoj komad Kladivo in nakovalo, čas je kladivo, ki kuje in koval te bo vse huje. Takrat, ko se ta komad konča, se konča z besedami, ko se novi meči skujejo. To so seveda besedo enakost, bratstvo, svoboda. To so trije svetli meči novega sveta. V rosni travi obležijo, v ranem soncu zablestijo svetli meči novega sveta. Takrat si vsi prpnemo rdeče zvezde. Cel ansambl. Ja, ampak tudi meč ima neko simboliko ubijanja. Moj simbol je beseda, je meč. Moj meč je beseda. Jaz se borim z besedo in zato pazim, da je beseda vedno prav uglašena in nabrušena. Beseda kot inštrument. Svetlana, prej sem omenil vašo mladost. Že v gimnaziji ste s profesorico imeli tak konflikt? Ja, jaz imam vedno. Veste, včasih se počutim kot pes, ki pride med kegle. Vsak korak je narobe, takoj se kakšen kegl podre, takoj se nekdo razburi, takoj... Eni pravijo, da sem pač konfliktna osebnost. Tralala, pa v redu. Ne, ja, no. V redu, ja, ampak potem iz društva pisateljev ste izstopili. Ja, jaz napol sem not, napol sem zunaj, to me ne zanima. Kaj vas je motilo pri njih? Kaj? Kdo je bil takrat predsednik, ko ste izstopili? Se spomnite? Kaj je že bilo? Pa to je že zgodovina, kako je že to bilo? Društvo pisateljev je takrat odprlo vsa vrata, vsakomur, ki je napisal kakšen dnevnik ali kakšne spomine ali kakšen kičeraj ali kakšen, kaj se vem, Ivan Sivec pa nije njegov, ne vem kaj, tisti godec, tista narodno zabavno sranje. Kaj pa jaz tlele iščem? Pa kaj me briga, jaz grem svojo pot. Koristi od društva ni nobenih članarino plačevati, se mi tudi ne da, zakaj pa. Ma sej sem konfliktna osebnost. To je pravzaprav prav. Ne vem, kaj prav. Zame je to prav, ker jaz sem človek samosti, jaz nisem človek grupe, ne nobene stranke, nobenega kluba. Tega vam ne bi smeli očitati. Dostkrat vam pravijo, da ste komunistka po prepričanju. Vi zvezo komunistov nikdaj niste hoteli vstopiti. In zaradi tega ste imeli več težav kot kadarkoli s cerkvijo. Jaz sem imela strašne težave v jugi, zato ker so me vabili v partijo in ste rekla, ne, partija zlorablja simbol pravega komunizma. Pravi komunizem je to, kar je že rekel Kristus, ba je. Če imaš eno srajco, je v redu. Če imaš dve srajci, tvoj bližnji pa nobene, eno dej njemu. In to je bistvo komunizma. To. To je rdeča zvezda. Hočem se spomniti na to, da recimo kot gledališka igralka, končali ste tudi igralsko akademijo, niste dobili angažmana, ker niste hoteli iti v partijo. Ja, seveda. Ko so vam ponujali. Ja, v drugi so stopili v partijo, pa so dobili službo, jaz pa nisem. Čeprav niste bili neka za nič igralka. Čisto začetku ste dobili nagrado Stelinega pozorja, ne? Ja, to že, no. Tako da ste znali nekaj. Takrat je bilo pač bolj pomembno, ali si v partiji, ali nisi.
kot pa ali si dober igralec ali nisi dober igralec. S tem se je bilo treba sprijazniti in pač poslušla pa svojo pot. Najprej ste pošli na vzgojiteljsko šolo? Če to... sem iskrena, jaz sem imela v gimnaziji toliko cvekov, kolikor predmetov. Ko sem pa dobila še oceno minus zadostno od profesorice slovenščine za svoj prosti spis, ki pa še zdaj vem, da je bil pa res odličen, je to bila sestra od Kosovela. Takrat sem imela pa tudi polno škatlo vsega. Potem sem se pač upisala na vzgojiteljsko šolo, ker takrat so bila no, dost nova šola, vrata so bila odprta in videla sem, da je ogromno predmetov, ki so meni všeč. Glasba, petje, ritmična gimnastika, igre, delanje lutk, recitacije. Ritmična gimnastika je bila vam všeč? Ja, no, pa tudi jaz v matematiki... Telovadbe niste marali. Kaj? Telovadbe nikoli niste marali. Ne. Ker ste bili presuha. Ne, telovadba, ja. Ples pa ja. A ja, to pa ja. Ples pa ja, ogromno smo plesali. In moja profesorca je bila Marta Pavlin, ki mi je tako navduševala za ples. To se je nadaljevalo tudi na akademiji pri Pinu Mlakarju. Ples, ja. Tako da še zdaj, prej, ko sta ta dva cigana igrala, sem bila težko premiril. Čeprav sem stara krevla, jaz bi kar vstala pa zaplesala čarda. Sta dala ritem, pravi. Da. Ja, to je ciganski ritem, to je to. To je to. In potem vzgojiteljstvo samo vam pa ni padlo. Šola je bila krasna za vse ljudi. Ja, v šoli so bila zelo hitro odlična. Ja. Potem je prišla pa praksa, potem sem pa morala jeti na prakso v en dom, kjer so bili tako imenovani defektni otroci, so bili nič defektni. En je bil gluhonem, en je bil epileptik, en je bil zares zaostal, en je bil, kaj s vem. In to je bila ena taka posebna šola in tam se jaz nisem se znajdla. No, nisem. Tudi praksa v vrtcu. Takrat so mi šli pa že otroci, že fajn na živce. In še danes mi gre na živce skupina otrok, ki nekam rine pa... Preglasna. Ne, usiljivi otroci pa... Starši, ki ves čas svoje otroke ponujajo, pa predstavljajo, pa vidiš, to je pa tista tetica, ki knjigice piše. Jaz nimam živcev, jaz sem prestara za to, ne grem se. Ampak tudi, ko ste bili mlajši, vam to ni šlo preveč v račun. Ne, tisto, kar je men po duši, je otrok, ki posluša pravljico. In ko jaz pišem pravljico, jaz jo pravzaprav pišem, kot pravijo Primorci, con amore, kot da pripoveduješ nekoč, tam, nekje. To je čarobno. Pravljica je čarobna. Pravzaprav nikoli niste bili teta Svetlana, ki ima neke otroke okrog sebe. Ne. In njim pripovedovali. Vi ste pripovedovali kar... Zamislili ste si... V predstavi nekega... Svoje publiko, ne? Ja, tudi nikoli nisem hotela imeti svojih otrok, ne. Ne... Nima prostora za... To je pravica izbire, pravzaprav. Ja, no seveda. Dokler še je. Dokler še je. Vi veste, kaj se dogaja. Naj več ne morajo prisiliti. Ja. To, da bi imela otroke. Ja, veste, kaj je tudi humor korenini v bolečini, v bridkosti, v ogorčenju, v občutju krivice. Humor tudi ne pade z neba. Humor korenini v grenkobi. To je vedel že Ježek. In vsi veliki klovni so bili žalostni. Ja.
Ježek je zelo dober primer tega. Pravzaprav je vse šlo skozi Niko. Ja. Sicer je na koncu lahko izpadlo zabavno, ampak je pa šlo skozi Niko. Vse je zabavno. Veste, kako je? Moja nona je rekla, je poznala en pregovor primorski, vosu, vodonosu, odžeje krepu. To sem jaz. Jaz sem Luciferka, Svetlana, jaz nosim luč. Mačka ste, Luciferka ste. Nosim luč, razsvetljujem, nosim luč, znam pobožati, znam razveseliti, znam razžalostiti. Ampak kot v moji pesmi, jaz nosim v roki živo vodo, ostanem pa žejna. To je to. Igralstva, kdaj ste se odrekli prav angažmaja, vi ste bili v drami? Ja, pač nemogoče bi bilo dobiti službo. Imela sem tudi en hud konflikt z eno polkovnico, ki je bila profesorca predvojaške vzgoje, ki je bila pač vajena komandirati in je kričala na študente. Jaz sem je rekla, kaj pa vi kričite name? No, pa je bilo pa vse narobe. Potem pa so me želeli izključiti iz vseh visokih šol v Jugoslaviji, pa so zahtevali, pa da se grem njej upravičiti, pa sem rekla, da se upravičim njej pod pogojem, da se tudi ona meni upraviči, ker je name kričala in to je že zdavnej. Juri Sovček vas je pravzaprav nagovoril za akademijo, ne? Kakšne spomine imate na te naše legende? Ja, prijeten je bil. Sovček je bil zelo prijeten. Srečala sva se nekje na enem otoku, na Susak, Iloviku. Sva se srečala, ki je on ribe lovil. Pa je rekel, kaj je s tabo? Je rekel, zakaj se pa ti na akademijo ne vpišeš? Je rekla, bo zelo mir na akademiji. Moraš biti lep, pa moraš biti lep glas, pa ne vem. Jaz sem bila pa prepričana, da sem pač grda, no, pa... To je z ene zgodbe z mamo konflikt, ne? Mama vas je nekako tako smatrala. Ja. Ne, ona je se... Jaz sem živela z spoznanjem, da lepa nikoli ne bom, ne? Ampak da zato moram biti pa pridna, pa... Kaj jaz vem, to je bila ta striktna kot katoliška vzgoja. Jaz sem že odraščala z zavestjo pač, da sem grda. No. To je trajalo pač kaj do pozne pubertete. Okej, že to. Veste, kako je? Svetlana, kdaj ste se zavedli, da ste pravzaprav lepotica? Zdaj sem grda zato, ker sem stara. Ne? Lepotica nisem nikoli bila, no, ampak... Zdaj, ali ste se pa zelo dobro slikala? Knjige, ko jih gledaš, te zbirke vaše, pa portrete gor. Najbolj, je fotogenično, no. Dobro, bravo. Zdaj vem, zakaj sem grda. Zdaj vem, da sem grda zato, ker sem stara. Kaj pravite, zakaj je pa... Stari pregovor je, včasih smo bili lepi, pa mladi, zdaj smo pa samo še lepi. Čakajte, ne, sem grda zato, ker sem stara. Pa se vprašajte, zakaj je pa grda Angelica Liković? Ali samo zato, ker je stara? Zdaj sem pa žleht. Ne, ostane vprašanje, kaj ne. Zdaj imamo midva nekaj sekund pauze. Se niste mislili, da sem jaz, a? Nekaj novega. Tudi jaz sem se malo osvežila. Nekaj, kar poznaš, je zdaj drugač. Znana voda. Nov okus. Limona. Radenska.
Lovenjak od dvor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejen apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedole zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Prostite, če vapčiče in pleskavice bi starši od moja pridejo na piknik, jaz pa... Ja, za taščo pa samo najboljši. Ja, vzem te, Ave. Hvala. Ave Grill, prvi in najbolj prodajeni mesni izdelki za žar v Sloveniji. Sedaj je pravi trenutek za popust s paketi Modri. Zagotovite si do 6 evrov nižjo mesečno naročnino z vsemi storitvami za dom na enem mestu. Vaše najljubše filme in serije pa si lahko ogledate tudi do 7 dni nazaj. Prihodnost nas navdušuje. Telekom Slovenije. Mediteranc je za vse letne čase. Mediteranski piščanec Natur Premium tudi na temačen dan v vaš dom prikliče morje in sonce. Perutnina Ptuj. Prvi v reji, prvi v okusu. Pride dan, ko zjutraj vstanem, pa se pretegnem, pa se vidim v ogledalu, pa si rečem, kaj? A to je nastalo iz mene? Kaj ne zdi? Se spomnim na Angelco Liković. Naenkrat se vidim, kako sem lepa, kako sem pametna, pa kako sem simpatična, pa sem brez kompleksov. Pa verjetno ima vsakdo med nami nekoga takega, veste kaj, da nas potolaži. Jaz nisem kristjan in jaz ne ljubim vsakega svojega bližnega, še vsakega svojega daljnega, ne. Za kakšne ljudi pač? Potem pride in čas, ko se odločite, zamejo me službo, ne, grem na svobodo. Od česa ste živeli? To ni stvar odločitve, to kar pride samo. Ker če si talentiran, prej ali slej te rukne in pa kaj napišeš, ne? To je bil pač čas, ko sem se bolj odblizu srečala s pisalnim strojem in ko sem se že naučila, kako se menja trak. To ni lahko, to še zdaj ni lahko. To je meni travme povzročalo. Jaz sanjam še, časih še zdaj meni to. Jih še. Ker se ni več strojev. In moj pisalni stroj, se imam tri. A še zmeri tipkate na stroj? Ne, seveda. Ne laptop. Pa. Da ne vidim računalnika. Ne, mojem domu računalnika ne bo. Ne računalnika, ne moža, ne mikrovalovne pečice. To je isti v mojem rank. Domu ne. To je isti rank. Tudi ne vem, kaj je tist Facebook, pa to, pa jebeš, pa kam me briga. Ne zanima me, no. Ne zanima me. Ne zdaj, ko ste na moža rekli, vi ste imeli eno, res pravo strast. Ja, imela sem Gregor, ljubimce, seveda. Gregor Strniša. Ja, to je bila ljubezen. Divja, prava. Ja. Ne. Krvava. In obsojena na to, da ne more postati. Seveda nekaj. Ne more. Koliko časa sta bila skupaj? 2 leti pa pol. Dobro, to je že za vaše standarde je to kar dosti. Ja, potem nikoli več ni z nikomer toliko časa trajalo. Mm-hmm. Še sreča, ne. Ampak imeli ste pa zmeraj svobodo reči, jaz bom ali ne bom seksala. Ja, to se je pa treba, ja. To je pa treba imeti. Ja. Tudi to je rdeča zvezda. To je to, kar jaz pri vas cenim. Pravica izbora. Jaz bom delala to, kar jaz želim. Dobro, je nekje... Predvsem ne bom delala tega, česar ne želim. Pa kar drugi od mene pričakujejo. Kar drugi od mene pričakujejo, ali pa celo zahtevajo, ali pa me celo poskušajo prisiliti. To je ta dilema. In tukaj se je treba vedno kopati ven iz tega zla in si znat reči ne. In ko si enkrat rekel ne, mora biti ta ne graniten.
Tukaj so stvari, kjer ni kompromisov, so stvari, ki je absolutno ne. In če te kdo vpraša v taki stvari, pomembni, zakaj ne, je edini odgovor zato, ker ne. Svetlana, ko ste, ko niste imeli dosti denarja, pa so vam dali veliko Prešernovo nagrado, pa ste jo zavrnili z denarjem vred. Ja, znarjam, to ni bilo malo denarja. No, seveda, ja, no. Kar lušna nagrada. Ja, no. Boljša kot honorarji za knjige. Ma se mi je bilo hudo, mi je na odru, ko sem bila, mi je bilo prav na jok mi je že šlo, tukaj sem bila... način, kako so mi... Ta pater, to, ki, zaradi katerega ste zavrnili, se on ni nič kriv. Ja, on ni nič kriv, samo jaz si ne Ampak moram dovoliti... Ampak izpadlo je, ko da njega ne marate. Ne moram si dovoliti, da mene izenačijo z nekom, ki ga je papež priporočil. Mene ne. Ker je njegovo privatno, privatno rezidenco v Krasu. Ja, privatno. Ba, proti vsem pravilom Prešernove nagrade ne pustim se žaliti. Ne dovolim. In v ta film gre tudi tista zgodba, ko so izdajali antologijo slovenskih žensk, pesnic, ste rekli, ja, ne grem zraven. Ne dovolim. Ne dovolim. Ker je spol važen, ne pa... Za vse mora biti enake možnosti, ne glede na spol, ne glede na vero ali ne vero. Barvo. Barvo, polti, česarkoli. Česarkoli. Pripadnost stranki. Ja. Okay. Kdo vas je pa prepričal, da ste potem šli Zoranu Jankoviću, ki je bil pred nedavnim tukaj za to isto mizo, reč, da ne kandidira za državni zbor? Kaj je bilo to? Kako vas so vas pripričali? Takrat je kandidiral Janša. A sem zaradi Janše, strani. Ne zaradi Jankoviča. A seveda. Ker so vas pripričali, Janković, da bo Janković premagal Janšo, zato. Ja, veste kaj, če imam na izbiro Janša ali pa kogarkoli, pa bom rajši kandidirala za enega podgano kot za Janšo. Ker zame je Janša nekaj najbolj odvratnega. Nekaj najbolj sprevrženega, kar more biti. In vsa ta njegova stranka, to je, ko gledam parlament, meni se želodec obrača. Vidim, mislim, Gornak, Grims, to so sami gnusi. Zapomnili ste se jih pa po imenih. Kaj? Zapomnili ste se jih pa. Ja, ker jih gledam, to gledam, kot film jih gledam. In jih prepoznavam. Prepoznavam značaje. Ko enkrat ustane Anja Bah Žibert, jo prepoznam. Ko da jo poznam leta in leta, jo prepoznam. Še nikoli nisem videla v živo. Svetlana, pravite tako kot vi... To so ljudje, ki so polni enega apriornega sovraštva. Apriorno sovraštvo. In mislite, da je dobro, da se s sovraštvom odgovori na sovraštvo? To ni sovraštvo, to je samo ta moj ne. Samo stran od mene. A ni sovraštvo? Tukaj, ne bi rekla temu sovraštvo, ampak odpor. Ko je moja nona, koga ni mogla videti, je tako naredila in je rekla, tam so si. Sami sebe, ne? Tam so si. In ko jaz to gledam, jaz moram paziti, da mi kdo ne pride blizu. Jaz sem po naravi prijazen človek. Se oni vas tudi ne marajo, tega se nekdo, zavedate, ne? Mi pride nasproti, moli roko, me lepo pozdravi. Jaz moram vedeti, kdo je. Jaz ne dam roke vsakomur. Svetlana, to se zavirate, da oni vas približno enako gledajo kot vi njih. Seveda, ja, v redu, normalno. Normalno, oni mene smrtno sovražijo in tako je prav. No. Prav je, prav je. Zdaj pa pojdiva k onemu najlepšemu delu vašega dela, to, kjer vas jaz že od otroštva obožujem, to pa je otroška poezija, otroška proza, liki, ki smo jih pa naši otroci požirali. Ja. Sapramiška. Sapramiška. Ja, to je zvezda. Pekar, to je zvezda, ja. Ko so in viri. Tudi ta pravljica o Sopramiški ima not baladne motive.
Zadej je razočaranje, prvi lešnik je veverica ukradla in požrla. Drugi lešnik je butasta, prijateljsta, ne, neumnost, ki je tudi zelo po nesreči izgubila. Tretji lešnik je pa prazen. Tretji lešnik je bil recimo zame takrat Prešernova nagrada. To je bil prazen lešnik, ne vzamem. Ne. Mi je bilo pa hudo, to pa priznam. Tudi mi je bilo žal za denar. Jaz bi ga že znala porabiti, oja. In še nastopate pred otroki? Ja, izjemoma kdaj. Ampak ne med otroki. Na oder. Na odru. Na odru. Na odru otroška publika, to pa ja. Jo pa znam začarati. Ja, mirijo sami ja. In potem je fajn. Ampak ne? Da bi nekje sedela, pa okol mene otroci, pa tega pa ne prenesem. Nimam živcev za to. Takrat sem pa sitna starka. Ampak tudi, ko ste bili mlajši, vam je to šlo na živce. Ste bili pa sitna baba. Zdaj starka, takrat pa baba. Ne. Umaknem se, no. Dej, ne morem jaz kar otroka prijeti pa ga ob steno razmazati. Jaz se umaknem. Ste, umikam se pred zoprnimi ljudmi, se umikam. V marcu 2017 ste bili najbolj izposojan avtor v slovenskih knjižnicah. To veste, ta podatek? Ja, se to mi tudi nosi denar. In to pride pa prav. Ampak pred Shakespeareom, pred, ne vem, naslednji slovenski avtor je šesti, sedmi, nekaj takega. Ja, zanimivo, ne? Ne vem, ne, zanimivo je, da pravzaprav, kakorkoli vas hočejo odriniti, odstraniti in tak naprej, ljudje pa posegajo po vas, ja, berejo. Jaz odločam, kdaj grem zraven. Jaz odločam, ali se bo kakšna moja igra v lutkovnem gledališču igrala ali ne. In že nekaj let, kar me je izučilo, odločam o tem, kdo bo režiral moje delo. Ker ne bom pustila, da bi mi še kdo moje delo posvinjal. Čeprav je to samo pravljica o Vili Malini, ne bom dovolila, da bi kakšna butasta... Kaj, predelali so jo, ali? A? Predelali so jo, spremenili. Kaj se vam zdi posvinjal? Ma, oj, oj. Cekaj. Ma to je zgodba o... Skratka, to je bil čas, ko sem sedla na metlo, se spremenila v čarovnico, pridivjala na sredo vaje in sem rekla režiserki ven. In sem pol sama režirala Vilo Malino v enem mesecu skupaj z Branetom Vižintinom. Sva režirala in sva naredila lepo, lepo predstavo o Vili Malini. In zakaj vas je tako zmkaj naredila? Kaj se je dogajalo? Se najbrž je dobro hotela, najbrž je dobro, se to ni bilo. Ampak vedno so me dobili na to, ja, en mlada režiserka, dejmo ji šanso. Sem rekla, ja, dejmo, če rada dela, pa to. To je pa sentimentalni humanizem, to se ne dela. Koncertni klavirji niso na svetu zato, da bi se začetniki učili skalo igrati na njega. Če jaz dam iz rok mojstrovino, zahtevam mojstra. Ne pa, da bo nekdo tam neki pacal, pa se učil, pa razmišljal, kako bi naredil, da bi bilo drugače in tako naprej. Takrat sem pa čarovnica in takrat sem pa zver. Eno zanimivo anekdoto, se spomnim, tekste ste pisali za zabavno glasbo. Seveda sem se morala preživeti. V Ljubljano, gremo mi. Pa še nekaj takih, za katere niste ravno ponosni. To je obrt. Gregor je recimo iz tega znal narediti umetnost stranično. Ja, včasih, pa tudi neizmerili. Ja, eni še pa bili, ja. Je tudi Gregor kdaj nasral kakšen tak tekst, ki ni bilo za nikamor. Ne. Kaj je to? Želja, da si zraven ali denar ali kaj? Ja, denar, treba je preživeti. Jaz nisem imela službe, jaz sem morala kdaj kaj pojesti, sem morala... Jaz nisem imela doma. Jaz sem bila brezdomc.
Tam ste imeli tisto zgodbo v Laškem. Jaz sem nekaj časa živela. En turn je bil v Laškem. Tega se ne smem spomniti. To je bil najhujši čas mojega življenja. In kaj se potem v cerkvi špilali na synthesizer? Tam sem imela pa problem z udbo. Ja, kako je vas župnik pripričal, da ste prišli v cerkev špilati? Ko je bilo? Ma prišli so katoliško cerkev, ste šli špilati. Ja. Takrat je bila katoliška cerkva nekaj drugega kot danes. A drugačna je bila? Ja, bistveno drugačna. Kaj, zaradi nadškofa? Takrat je bila cerkva, je bila dostojanstvena. Cerkva ni bila bogata, ni bila požrtna. Cerkva je bila spodobna. Svetlana, v letih sva toliko stara, pa spet nisva, da bi toliko velike razlike nastale v teh nekaj letih. Med dvema, bistvena med isto cerkvijo. Nekdanja Grmičeva cerkva je bila meni čist po duši. Dobar, nikoli nisem verovala v kakšnega boga, no? Ampak sem hodila tudi kdaj po vnočnici, pa sem delala velikonočne pirhe, pa božično drevo, zato, ker unik so bili v partiji, se pa niso upali. Pa so imeli tace vijolčaste od pirhov, no, in potem, pa so to skrivali. Takrat, ko ste šli v cerkev špilati, so vas pa lokalne takrat oblasti... Takrat je prišla pa udba nad mene, ja. So vam nehali pogodbo... Takrat sem pa videla, kaj je udba, pa kaj je rdeči teror, ki ni imel nobene zveze z mojo rdečo zvezdo. Oni so jo pa takrat nosili, ja. No, ampak takrat sem si pa res rešila... Kje ste našli ona dva fanta, ki ste šla razbiti tist... kar ste imeli v svojem stanovanju v tem stolpu? Ja, jaz sem... Kje ste jo najeli, odkot? Ja, to je ena šišenska banda enih mladih huliganov. In ko ste šli k njim, pa ste rekli, a greste, fanti, ali kaj? Ne, sem rekla, pejte v Jurklošter, odmontirajte vse, kar se da odmontirati, ker vse sem kupila jaz s svojim denarjem in vrata in... zunanja vrata, elektriko, štedilnik, vse, sem rekla, odmontirajte in pripeljte to meni, da bom to razdala sosedom. In tako so naredili. In so se malo napili, so potem to razbijali. Pol je pa seveda udba šla spet v akcijo in v vseh medijih, v vseh časopisih se je pojavilo, umetnica Svetlana Makarovič uničila kulturno dediščino, ne vem kaj, Zvenelo je, zmešalo je. Jaz sem vzela vse nazaj, kar je moje. Spomeniškemu varstvu sem ponudila. Počakam eno leto, obnovite stolp in mi plačajte, kar sem jaz vložila v ta stolp. Minilo je eno leto, stolp je bil šipe razbite, vrata ulomljena, tako, pa sem pa poklicala šišenske barabe, so se peljali tja, so z macolo razbili, kaj zvem, tist električno, tam so varovalke, pa razbili, odmontirali okna, vrata, štedilnik, banjo, bojla, ne vem, vse so mi pripeljali. Tam sem živela na Bohinjski Beli, v eni mali brunarici. Potem to vprašala sosede, če kaj rabijo, in so bili veseli in so to vzeli. No, zdaj živite uradno v Žabji vasi? Ne, uradno sem v Ljubljani. A v Trnovem? V Trnovem, ja. Tam vas čakajo 4,5 mačke? Ja, v Žabji vasi. Ja. 4,5 mačke. Ena je... Ja, en maček... Neutralen. Zorro še ni udomačen, no. Zorro ne ve, kam spada. No. Zorro je dosem črn, gobček ima pa bel. In kaj je zdaj, zakaj so mačke boljši prijatelji od ljudi? Ja, ne vem, jaz sama sem mačka in se čutim sorodna mačka. Če ste prej rekli, da se počutite kot pes, ki hodi med kegli. Ne, pes pa ne. Ampak da se tako počutite včasih, ko ste nerodni pa malo... No ja, to je metafora. Podirate, pes ja. Med kegli, ne? Se mačka je tudi metafora. Ali pa recimo, mačka hodi med kozarci, no? Tako včas pa tudi kaj dol vrže, no. Ampak bistveno za mačko je, mačka nima gospodarja. Jaz nimam gospodarja. Moj gospodar je umetnost.
Ampak mačka ima sluge. Kdo so vaši sluge? Kaj ima? Sluge. Hlapce. Mačka ima personal. Personal. Ja, kdo je vaš personal? Mora biti. Jaz nimam personal. Ja, potem niste mačka. Jaz sem taka mačka, ki je zgubila kožuh. Brez personala pa brez kožuha. Ne, mačka tudi opraska. Ne? Ja, seveda. Tudi personal. Ja, brez vzroka ne. A ne? Brez vzroka ne. A zmeri z vzrokom? Vedno vzrok. Ne pomotom, ne hote. Ona zna, kaj dela. Ne, kar sem se naučila od mačk, no, je to, ne rint vame, ne me silk nečemu, ne me poskušati prisiliti, ne me zaklepati v kletko. Ne, mene, ne. In to je tisto, zaradi česar se me nekateri ljudje bojijo. Ne? Recimo, da bi me kdo spet poskušal pokristjaniti, težko njemu. 20 let ste že v penziji, ampak to se pravzaprav vam način življenja ne pozna. Vi delate naprej. Ja, zdaj sem že stara ko zemlja. Zdaj pač čakam na to smrt, ki je dementna in pozabi, da mora priti po me. A smrt ima probleme? Ja, smrt ima probleme. Je tudi stara ženska Smrt je stara pa zmešana. Je. Smrt je dementna. Smrt ima Alzheimerja in pozabi, kam je namenjena. Se nameni k meni in po poti pozabi, kam gre. In potem pomotoma koga drugega ubije, kakšnega mladega. Ker ni nič kriv. Ker ni nič kriv. Zdaj pa jaz čakam. Se bojite te starke? Medtem, ko čakam, kaj naj počnem zdaj, ko čakam? Ja pa napišem še eno knjigo, pa skomponiram še šanson, pa napišem še eno pesniško zbirko, pa še en recital, pa še en koncert, pa grem še v Mursko Soboto, pa slišim, kako kontrac igra, pa nekaj pa še moram zanimivo početi. Zanimivo mi je, Svetlana, ko hočete dajeti vtis, kako ste odljudni, kako nimate dosti stikov z ljudmi, ampak pravzaprav vse vam laufa. Vi delate koncerte, to je treba organizirati. Izdajate knjige, to je treba organizirati. Jaz ne znam nič organizirati. Ja, pa nekdo vam to naredi. Ja, že kakšen reče, ja, sem slišal, da je tam en fajn koncert, pa potem mene pokliče, pa reče, a bi vi nastopili recimo v tem gledališču, jaz rečem, ja bi, pa koliko stanete, zrekla, ma nima pojma, jaz se s tem ne ukvarjam, jaz znam samo. A imate menedžerje kakega bi, uradnega? Nikoli več. A imeli ste ga pa? Pa vas je obral? Nikoli več. In zdaj, kaj, zdaj pravite, ko vas sprašajo, koliko stane, vi poveste, ne vem, neko ceno, pa moram imeti. Ja pa sej, nastop. Jaz vedno nastopam gratis. Jaz hočem, da je plačan orkester. To obvezno. Oni od tega živijo, oni morajo dobiti honorar. Te igravci, ki pa z mano nastopajo, ima pa vsak svojo službo. Tako da, že doskrat smo nastopili tako, da so bili vsi gratis, razen seveda tega kvarteta, ne, ki so pa tudi virtuozi. Ne, in ampak tudi ti igravci, ki grejo z vami, so vaši prijatelji. Si drugač ne bi šli. Ja, ta skupina, ko se dobimo, skupina Mačje oči, kdor gleda ljudi skozi mačje oči, mi smo se pri delu vzljubili med sabo. Pa ne nalašč, enostavno, tako se imamo radi, da je ma prav čudno. Ja, po eni strani pa en tudi član, to rabite včasih, ne, da imate nekaj. Eno smo vrgli ven. Ker vas je? Ker je šla na živce rdeča zvezda. Imate vsi gor, kot nastopate? Hm? Ali samo vi? Jih imate vsi gor zvezde ali samo vi? Vsi. Vsi. To je vaš pogoj. Oni pa pač pristanejo. Ni pogoj. Kdor želi, si pripne rdečo zvezdo. Zdobel ga ne silim. Zdaj, jaz jo imam. Nje je šla zvezda na živce ali ni hotela nositi? Kaj je, kje je? Oh. Kje je resnica? Ona je proti... Resnica ni zelo lepa, no. Pa ne bom resnica. Zdaj, jo ni tukaj in jo ne bom. No, ampak Svetlana, zdaj, iz tega pogovora, če so naj ljudje poslušali, vidijo, da tudi vi uživate v dobrih ljudih, uživate v prijateljih,
da ne zavračate človeka pastika a priori. Seveda tiste, ne. Ki vam niso všeč, tiste zavračate. Pa, pa na glas poveste tisto, kar bi morda marsikdo od nas povedal, pa nočemo, ker se ne spodobi. Veste kaj, hinavščine ne prenesem. Jaz začutim, kdo je iskren in kdo me iskreno objame. Začutim. Včasih pa nasedem kakšen bo hinavcu. Ne? In potem, ko vidim, ko ga razkrinkam, pač rečem, no pa adijo. Ampak če enkrat rečem adijo, je to zavedno. Pravzaprav bi zdaj najraje vprašal tisto, kar bi vas moral na začetku. Kako to, da ste se odločili, da prijete v soboto k Dori? Da ste se kaj odločili? Da ste prišli sam. Da ste prišli k meni. Nikdar me niste videli, nikdar niste slišali za me. Ja, veste kaj pa ne. Ne, recimo, mene ne veseli nastop, mislim, na televizija, men gre na živce televizija. Ampak to je pa Prekmurje. Prekmurje. Imam polno nekih asociacij, glasba, cigani, ravnina, lepota. Zrejlo je žito. Pesmi, prekmurske pesmi. Pesmi, ki so v molu. Meni je mol blizu. Mol. Ne gorenski dur, pa hojla dripa, alpski und. Prekmurje, ravnina, to. Pravzaprav prekmurska mačka je Svetlana. Ja, pa kaj jaz vem, to je... Prekmurska ciganska mačka. Ja. Sveda Jaz ne moram živeti za glasbo, ampak moram živeti z glasbo. In glasbo si jaz sama izbiram. In po eni strani potrebujem tudi Chopinove koncerte, ampak potrebujem to glasbo. Lahko se rečem potrebujem nekaj. Tudi glasbo, recimo, skupine Katalena. Potrebujem... To Svetlana, hočem. Vsi mislijo ali pa razmišljajo o vas kot o zagrenjeni ženski. Pa kaj me briga, kaj ljudje mislijo? A ne, da ste srečni? On me pozna tako, kot sem. Pa kaj me briga, kaj si kdo misli? Svetlana, hvala lepa za ta pogovor. Ha? Hvala lepa za ta pogovor. Končala sva. A ja, prvno.